Lepo pozdravljeni. Oddajo Posavski tednik začenjamo v Krškem. Člani občinskega sveta so se v četrtek sestali na redni seji, na kateri so sprejeli proračun za letošnje leto. Prihodki letošnjega proračuna znašajo 40,6 milijona evrov, odhodki 41,4 milijona, od tega je za naložbe predvidenih nekaj manj kot 17 milijonov evrov. Gre za nekoliko povečanje glede na osnutek, ki je bil podan že v prejšnjem mandatu oziroma prejšnji sestavi. Je pa treba vedeti to, da je obseg tekočih odhodkov samo nekaj malega manj, kot so prihodki, ki izvirajo iz davkov in se pravi brez norpa. Tako da prav za investicije prav veliko denarja ne bi bilo, če ne bi imeli seveda nadomestila za omejeno rabo prostora. Investicijski del proračuna je glede na leto 2018 nekoliko nižji. Poudarki so pri teh projektov precej, gre za projekte, ki so v vrednosti recimo milijon pa pol, omenim naj samo recimo vrtec Senovo, cestni program je precej močni, skoraj 9 milijonov investicij na cestnem programu, potem različni komunalni programi in podobno. Skratka, seznam je precej dolg in bi težko kater projekt posebej izpostavil. Med novimi naložbami, za katere se bodo začele aktivnosti v tem letu, je krški župan izpostavil osnovno šolo in vrtec v Velikem Podlogu, energetsko sanacijo doma 14. divizije Senovo in začetek izvajanja zavez strategije razvoja turizma. Zadolževanje se zmanjšuje, je konstanta zmanjševanje. Sedaj planiramo, da bomo nekje na koncu tega proračunskega leta zadolženi še približno 10 milijonov evrov od začetnih 24, ko smo pač v letu 12 imeli. Neto se razdolžujemo za približno 1,2 milijona evrov, sicer pa je anuiteta približno 1,7 milijona evrov. Zadolževanje bo občina v tem letu sicer izvajala v okviru državnega proračuna skladno s 23. členom zakona o financiranju občin. Računamo na 23. člen, ki je pa postal povraten vir in ga bomo mogli seveda v 10 letih vrniti brezobrestno, vendar kljub temu je to obremenitev za proračun. Ne šteje pa vredno zadolževanje, vendar če govorimo o tem, da je treba denar vrniti, je dejansko stanje tako, da bo na koncu tega leta nekje 10 milijonov še ostanka. V opozicijski SDS so pripravili 6 amandmajev, ki se v večji meri nanašajo na infrastrukturo, v enem delu pa tudi na financiranje podjetništva, vendar so jih vložili prepozno. Predlog proračuna so sicer podprli. V osnovi mislimo, da je v nekih okvirih, ki so pričakovani. Veseli nas, da so tako visoki prihodki. Mogoče smo glede na osnovi teh prihodkov pričakovali, da bo kljub vsemu nekoliko več za investicije, ker je temu že bilo tako v preteklosti pri majhni realizaciji. Veseli nas, da se zmanjšuje dolg, ki se je skoraj prepolil v teh 6 letih od začetnega stanja. Pred sprejetjem proračuna je potekalo usklajevanje in iskanje najboljših rešitev po vseh krajevnih skupnostih. Bilo je podanih približno 370 različnih pobud in predlogov. Seveda je logično, da to ni možno v nekem doglednem času realizirati. Sicer pa moram reči, da smo imeli kar precej težav, da smo lahko ta predlog proračuna pripravili, kajti bilo je skoraj za 5 milijonov odprtih razkoraka med željami in pa dejanskimi zmožnostmi. Tako da jaz upam, da je ta program oziroma ta proračun dosti realen, da bo ga možno tudi v celoti realizirati. Ostajamo v Krškem. V sklopu obravnave proračuna je bil sprejet tudi amandma svetnika Dušana Šiška, da občina 30.000 evrov z postavke za delovanje Športne zveze Krško nameni za obnovo tribune v športni dvorani šolskega centra Krško Sevnica. Na Športni zvezi menijo, da bi odvzeta sredstva močno okrnila njihovo delovanje. Predlagatelj amandmaja Dušan Šiško je predlagal, da se sredstva v višini 30.000 evrov, ki so namenjena delovanju Športne zveze Krško, namenijo povišanju sredstev obnove in investicije športne dvorane šolskega centra Krško Sevnica in sicer za obnovo tribun. Tribune so poškodovane, niso več varne, da se bi lahko odprle. 2006 sem že dal prvo pobudo, da se uredijo in so se uredile spodnji del. Zgornji del smo pa že takrat sprejeli sklep, da bomo v bodoče, ko bo res bilo potrebno sanacije. In mislim, da je zdaj pravi čas bil, da sem vložil amandma, kajti proračun je bil, prvo branje je bilo že pred našim
konstitutivno sejo in je bil čas zdaj do ponedeljka, da se vloži, tako da sem malo pogledal in sem videl, kje lahko se vzame. Je pa dejansko tako, da iz športa na šport gre ta sredstva, bojo prerazporejena. Zmanjšanje sredstev v višini 30 000 evrov za športno zvezo pomeni velik udarec. Proračun Športne zveze Krško, ki ga prejme iz strani občine Krško, je na letni bazi drugače 42 000 evrov. Torej 30 000 evrov predstavlja približno 70% celotnega proračuna Športne zveze Krško. In kam športna zveza ta denar namenja? V prvi vrsti so to izvedba šolskih športnih tekmovanj, za drugi del sredstva se porablja za kombi vozila, potem je tu zaposlitev poslovne sekretarke Športne zveze. Izvajamo pa tudi številne projekte, tako na lokalni, občinski ravni, državni in tudi na ravni evropskih sredstev. Športna zveza se je skupaj z občino Krško letos prijavila na razpis za evropska sredstva, sicer pa prirejajo številne druge aktivnosti. Športna zveza recimo v sodelovanju z društvi občin Krško, Fundacijo za šport Republike Slovenije, Olimpijskim komitejem Slovenije izvaja recimo 14 različnih projektov, kjer se recimo so letos udeležilo 3400 aktivnih udeležencev. Smatram, da ne bo tukaj noben športno klub, društvo bil prizadet glede tega. Sredstva za delovanje klubov in društev so na drugi postavki rezervirano, je pa potrebno biti malo človeški, da je treba urediti te tribune v dvorani, kajti, kot ste videli, je tudi mnenje, da niso več uporabne. V dvorani se pa dogajajo tako športne prireditve kot drugi koncerti in je treba zagotoviti varnost. Do amandmaja se je opredelil tudi župan občine Krško in predlagal, da se ga ne sprejme. Predvsem iz razloga, ker stanje dvorane oziroma teh tribun ni v tako zelo slabem stanju, da se ne bi za bistveno manjšim zneskom dalo pač ustrezno posanirati. Smo pa v bistvu na to stanje bili upozorjeni šele pred kratkim in še nismo uspeli pripraviti dejanskega projekta oziroma neke ocene, koliko bi ta zadeva stala, ampak definitivno ni potrebno tribun v celoti zamenjevati. Mi v bodoče pričakujemo seveda nek dogovor z občino, stopili smo že v kontakt z njimi, napovedan je sestanek že v tem tednu. Jaz upam, da bomo našli kakšno rešitev, v drugem primeru bomo pa seveda mogli močno omejiti naše dejavnosti in seveda vse te zadeve, ki sem jih prej naštel, dejansko prihajajo pod vprašaj. Občinski svetniki so na seji prav tako sprejeli predlog letnega programa športa za letošnje leto. Letni program je dokument, ki ga občinski svet sprejema in v njem določi tiste programe, ki se sofinancirajo in pa določi tudi višino sofinanciranj. V letu 2018 oziroma 2019 se za področje športa nameni približno 1 milijon evrov, od tega 600 000 evrov za društva, 216 000 neposredno za izvajanje programov, preostanek pa za financiranje uporabe športnih površin, ki jih društva uporabljajo. Preostanek sredstev je namenjen za delovanje športne zveze in naložbe na področju športa. Prejšnji teden so se sestali tudi člani sevniškega občinskega sveta, ki so obravnavali predlog proračuna za letošnje leto. Člani sveta so po vsebinski razpravi predlog proračuna podprli ter podali številne pobude in predloge za to in prihodnja leta. Tako tiste, ki se neposredno navezujejo na proračun, kot tiste, ki se nanj vežejo le posredno. Nekako po sklopih je bilo precej težišča namenjena prometni infrastrukturi, tako manjšim prometnim cestnim projektom nekako v zaledju, kot tistim večjim. Naslednja točka je družbena infrastruktura, kjer se težišče nekako iz šol premika na vrtce, potrebne površine dovolj površin za predšolsko vzgojo, športne objekte, stadion, prenova bazena. Poleg tega še skrb za prostorski razvoj. Mislim, da je prav, da je ta zelo široka vsebinska razprava se dotaknila vseh teh področji. Znotraj občine oziroma občinske uprave se bomo opredelili do vseh teh vprašanj, poskušali poiskati najboljše rešitve in v skladu z razpravo potem tudi predlagali delovnim telesom občinskega sveta v razpravo nadaljevanje tega priprave proračuna. Predvidena vrednost proračuna znaša 17,4 milijona evrov.
To je proračun, ki je nekoliko višji kot lanski, če upoštevam, da ne načrtujemo zadolževanja, tudi zaradi dviga povprečnine, ki je res najvišja v zadnjih ali pa najvišja doslej, vendar žal je bila povprečnina dvignjena pred dogovorom s sindikati in je potem dogovor s sindikati precejšen delež tega dviga povprečnine nekako bil porabljen za povečane plače v celotnem javnem sektorju, predšolske vzgoje, šolske vzgoje, starejših in ostalih javnih zavodih in inštitucijah. Kar se tiče zadolževanja, ga bodo v tem letu izvajali skladno s 23. členom zakona o financiranju občin. Zadolževanja pri bankah pa ne načrtujejo, saj kreditni potencial čuvajo za primere evropskih projektov. Tukaj imamo v okviru dogovora za razvoj regij pripravljene 3 projekte in še nekatere druge pričakujemo, kajti finančna perspektiva 2014-2020 je sicer časovno nekako v drugi polovici, izvedbeno pa se še ni dobro začela in ocenjujemo, da bodo prišli primerni razpisi tudi za občine, kjer bo potrebno za te razvojne projekte zagotavljati lastne vire. Eden od virov je zagotovo kredit. To zadolževanje, ki se izvede v skladu z zakonom o financiranju občin, je približno slabih 500 tisoč evrov in slabih 500 tisoč evrov nepovratnih sredstev. Samo zadolževanje pa bomo ocenjevali takrat, ko bo na razpolago oziroma bomo ocenjevali, da prihajajo projekti, ki so do tega zadolževanja upravičeni. Na naslednji seji občinskega sveta, predvidoma konec meseca februarja, bo sledila prva obravnava odloka o proračunu. V Kostanjevici na Krki so v teh dneh pričeli z energetsko sanacijo osnovne šole Jožeta Gorjupa. Obnovili bodo celoten šolski objekt, tudi znameniti mozaik na pročelju šolske telovadnice. Kostanjeviška osnovna šola bo kmalu dobila novo podobo. Konec januarja se je namreč pričela dolgo pričakovana energetska sanacija. Ja, pričetek del pomeni, da se končno uresničujejo te naše dolgoletne sanje, da šolo energetsko prenovimo in jo tudi sicer obnovimo, kajti po 40 letih je že stavba tako stari kot novi del potreben prenove. V okviru projekta se bo torej šola v celoti energetsko sanirala, poleg starega in novega dela šole še telovadnica, v vrtcu pa se bo vzpostavilo energetsko upravljanje objekta z ustrezno regulacijo ter vzpostavitvijo ustreznega delovanja ogrevalnega vira. Predvideno končanje je 31.8., se pravi letos. Dela bodo morala potekati zelo hitro. Občina bo sedaj v kratkem dala tudi razpis za del javno-zasebnega partnerstva, medtem ko določena dela, ki jih izvajajo pogodbeniki Petrola, že potekajo, predvsem vrtanje za geosonde. So začeli vrtati, tako da vrtine so globoke 160 metrov, pride jih pa, ko sem seznanjen, do 18, tako da bo to kar en cajt potekalo. To pač zahteva svoj čas. Trenutno gre za prvo fazo projekta, predvidoma marca sledijo obnovitvena dela na sami šolski stavbi. Energetska sanacija zajema kompletno oboj novega dela šole, telovadnice, menjava stavbenega pohištva, strehe, sedil, strehe, menjava strehe. Velik del ne gre v energetsko sanacijo, kar se tiče starega dela šole, ne. Zato smo mi predvideli iz proračuna cirka 500 tisoč evrov, ki se bojo pač obnovila tudi star del šole. Energetsko sanacijo bodo izvedli v obliki javno-zasebnega partnerstva. Celotna vrednost naložbe znaša 2 milijona evrov, od česar bo občina prispevala 500 tisoč evrov, ostalo pa bo krito iz evropskih sredstev in partnerja. Obnovitvena dela, ki bodo seveda potekala tudi v času pouka, za šolo pomenijo določene prilagoditve. Seliti bomo morali nekatere razrede, vendar imamo trenutno zadovoljivo število prostora, tako da predvidevamo, da ne bo potrebno poiskati dodatnih prostorov, ki je v Kostanjevici.
V tem času obnove ne bo deležna le šolska stavba, ampak tudi 184 kvadratnih metrov velik mozaik, ki krasi južno pročelje telovadnice. Delo iz leta 1982 bodo predvidoma obnovili spomladi. Občina se je v zvezi s tem želela prijaviti na razpis Ministrstva za kulturo za obnovo spomenikov, vpisanih v register lokalne kulturne dediščine, vendar je naknadno ugotovila, da mozaik ni vpisan kot kulturni spomenik lokalnega pomena. Tako da nažalost na ta razpis se občina ne bo mogla prijaviti. Smo pa dobili zagotovilo občine, da bo to realizirala iz lastnega proračuna. Mi smo se odločili v vsakem primeru, da bomo ta mozaik tudi obnovili, pa s svojimi sredstvi, ker ne moreš zdaj sanirati osnovno šolo, rihtati okolico, potem pa mozaik pustiti, no. Zato je smiselno, da to naredimo. Mogoče pa kdaj nazaj dobimo kak evro. Vrednost je cirka 12 000 evrov, od ene gospe konzervatorke iz Novega mesta. Spomenik bodo obnovili pod strokovnim vodstvom Zavoda za varstvo kulturne dediščine oziroma Restavratorskega centra. Nadaljujemo na Senovem, kjer je v zadnjem letu potekala izgradnja mostu in kanalizacije na Tomšičevi ulici. Most na Tomšičevi ulici na Senovem je projekt, ki je potekal od konca leta 2017 do konca lanskega leta. Mogoče za tak most presenetljivo veliko časa, vendar pa treba upoštevati, da je pravzaprav tukaj šlo ne samo za zamenjavo mostu v celoti, se pravi, most je bil odstranjen in narejen nov, dosti širši most, ampak je bilo potrebno razširiti tudi ulice. Namreč sam most, širši most ne bi imel nobenega pomena, če bi bile ulice, v katerih se dostopa do tega mostu, še vedno tako ozke, kot so bile. Poleg razširjene povezave do mostu je bil ključni cilj vzpostavitev dvosmernega in peš prometa po mostu. Varnost je tukaj na prvem mestu, tudi otrok imamo tam, ko peš hodijo, tako da dejansko je to urejeno tako, kot se spodobi. Šlo je sicer za dokaj zapleten projekt, zamenjanih je bilo nekaj inštalacij, pred samo izvedbo pa je bilo treba odkupiti nekatera zemljišča. Izgradnja mostu na Tomšičevi se je vleklo kar vrsto let, smo imeli zaplete okrog lastništva, okrog podiranja obstoječe štale, katera je bila na poti, tako da to je kar en čas potekala pregovori, preden se to uspelo dogovoriti. Končno smo uspeli to narediti, tako da most je narejen, tudi gor križišče kot tako je urejeno, ker je bilo to v sklopu mostu narejeno. Obenem se je uspela tudi po Tomšičevi ulici urediti kanalizacijo, odvodnjavanje meteornih in fekalnih voda. Poleg tega se je uredila brežina v dolžini približno 20 metrov gor in dol vodno. Krajanom kot takim se moram zahvaliti za potrpežljivost, da so čakali tako dolgo, da se je to razpletlo, pa tudi med časom gradnje je bilo tudi kar nekaj zapletov, tako da je tudi gradnja potekala nepričakovano dolgo, ampak končno se je naredilo in hvala tudi krajanom, ko so bili potrpežljivi in so dočakali tudi to, da se je zaključilo. To je le eden od projektov v seriji mostov, ki jih v tem obdobju redno obnavljajo. Tako da tudi v letošnjem letu se predvidevajo 3 novi mosti in sicer tudi v tem območju, se pravi Senovega, potem krajevne skupnosti Brestanica. Tako da jaz računam, da je še nekaj okrog 12 mostov, je takih, ki jih treba obnoviti in s tem tempom naj bi v naslednjih 4 letih se te mostove obnovili. Vrednost projekta je znašala 130 000 evrov. V nadaljevanju pa sledi nekaj kratkih vesti iz posavskih občin. Od 1. februarja sta v Sevnici v teku 2 javni razgrnitvi prostorskih aktov. Javna razgrnitev je v teku za dopolnjeni osnutek občinskega podrobnega prostorskega načrta za stanovanjsko sosesko Dolenji Boštanj Zahod, javna obravnava pa bo 20. februarja ob 17. uri v prostorih Društva za športno rekreacijo Partizan Boštanj. Poteka tudi javna razgrnitev dopolnjenega osnutka drugih sprememb in dopolnitev odloka o občinskem lokacijskem načrtu za poslovno cono Boštanj trgovski center Mercator, ki bo javno obravnavan 27. februarja ob 17. uri v prostorih Društva za športno rekreacijo Partizan Boštanj. Obe javni razgrnitvi potekata do 2. marca v prostorih oddelka za okolje in prostor občine Sevnica in v prostorih krajevne skupnosti Boštanj v času uradnih ur. Osnovna šola Brežice je v brežiški športni dvorani gostila državno prvenstvo v mali odbojki za učenke, ki obiskujejo osnovne šole z nižjim izobrazbenim standardom. Na državnem prvenstvu je sodelovalo 8 ekip iz 7 osnovnih šol, in sicer iz Ljubljane, Velenja, Celja, Žalca, Črnomlja in Brežic.
Kulturno društvo Žarek iz Dolenje vasi je konec januarja pripravilo ocvirkijado, prireditev, kjer imajo glavno vlogo jedi iz ocvirkov. Ocvirkijada je prireditev, ki jo tradicionalno pripravljajo v Dolenji vasi pri Krškem in na kateri poleg ocenjevanja in pokušine ocvirkovih jedi ponudijo še pester spremljevalni kulturni program. Pobudnica dogodka je pred 12 leti bila Irena Strgar. Ker sem članica kulturnega društva Žarek, tule v Dolenji vasi, sem si zamislila, da bi mogoče za našo zvesto publiko organizirali kakšno prireditev, s katero se bomo lahko vzajemno združili, da bojo naše poslušalke prinesle na ogled svoje izdelke, ker je tole nekako zimski čas, ko imamo najbolj čas. Tukaj se upadajo tudi ocvirki, seveda. Je bila najboljša ideja to, izdelki iz ocvirkov. Strgarjevo veseli, da jim v vseh teh letih ni zmanjkalo ne zamisli in ne poguma. Razstavljenih jedi namreč tudi tokrat niso ocenjevali po kakovosti, ampak po izvirnosti ideje in videzu izdelka. Letos je denimo veliko zanimanja požela ocvirkova jed Matjaža Gomilška, ki je bila ena od 3 nagrajenih. Letos sem pripravil ocvrte kože, pomenoval sem jih koščki, ocvrte obleke kralja živali v košari pečeni iz bučne moke. Ocvirkove jedi je letos sicer prispevalo 27 sodelujočih. Jaz zdaj že kar 5 let s tem sodelujemo in izmeraj se nekaj tukaj prinese, tako da imamo že tudi nekaj teh nagrad. Jaz recimo delam izdelke iz kaše pa ocvirkov, danes sem naredila iz polente kocke kot tak pecivo, ampak gor ocvirki, tako da zmeram razmišljamo o tem, da bi nekaj na nov kam še ocvirk vklopiti, da bo zanimivo. V 12 letih so prireditev za svojo vzeli tako obiskovalci kot sodelujoči, ki prihajajo od blizu in daleč. Kakšno leto je bilo rekordno leto, drugo leto malo manj, ampak to nas ne plaši, zato ker smo 3 leta nazaj organizirali, da friško domače pečene ocvirke tule pred našim vhodom peče naš mojster in potem ponudimo tudi te ocvirke. Tako da če kdaj zaniha malo število, ni nič hudega, ker imamo svoje ocvirke pripravljene na ta dan. Veliko število obiskovalcev in ocvirkovih jedi, ki se vsakoletno zberejo na prireditvi, so spodbuda, da s tradicijo nadaljujejo tudi v prihodnje. In kot je dodala Strgarjeva, je bila ocvirkijada rojena v Dolenji vasi in bo tam tudi ostala. Za konec pa še v Viteško dvorano Brežiškega gradu, ki je že 4. leto zapored gostila mlade glasbenike posavskih glasbenih šol, ki so se predstavili s skupnim koncertom. Pobudo za koncert so podali v Posavskem muzeju Brežice, kjer so želeli s skupnim projektom povezati posavske glasbenike in glasbene šole ter obenem odpreti koncertno sezono prav z najmlajšimi. Glasbene šole zelo pomembno sooblikujejo naše Posavje in mi imamo res to čudovito dvorano in se nam je zdelo zelo pomembno, da nekako damo možnost tem odličnim mladim glasbenikom, da nekako nastopajo v tej dvorani in smo se tudi dogovorili, kateri termin bi to bil za njih najboljši, januar pred tekmovanji in da v bistvu lahko glasbene šole same zbirajo program, nekako se dogovorimo glede števila oziroma minutaže in mi pripravimo seveda soorganizacijo. Oni pa skupaj s svojimi učenci pripravijo ta čudovit program vsako leto. S tem povezujemo našo regijo, naše Posavje in v tej prečudoviti Viteški dvorani imamo možnost, da naši učenci nastopijo v enem izmed baročnih biserov koncertne dvorane, kot je Viteška dvorana. Iz glasbenih šol Krško in Brežice je tokrat nastopilo po 6 učencev, iz sevniške glasbene šole pa se jih je predstavilo 5, in sicer 3 flavtistke, pevka in pevec. Priložnost smo pa na teh koncertih dali in dajemo učencem, ki se v februarju udeležujejo najprej predtekmovanja, potem pa kasneje državnega tekmovanja mladih glasbenikov. Nenazadnje to je tudi obdobje pred tekmovanjem Temsik, pred regijskim delom tekmovanja Temsik, in najbrž bo se tudi nekaj točk na to temo zvrstilo, ker se že pridno pripravljajo dolge mesece vsi ti tekmovalci
Tako da mislim, da je namen več kot dosežen in smo zelo veseli, da se to dogaja. To je en prostor za izkušnje, za neka srečanja med temi mladimi ljudmi, da se drug pred drugim slišijo, da si nekaj povedo, da se vidi, kakšen je način dela na posameznih šolah, mogoče kaj je tisto, kar neko šolo postavlja v ospredje, kaj je tisto njeno najboljše in tako naprej. Posavske glasbene šole se tovrstnega sodelovanja nadejajo tudi v prihodnosti, čeprav tudi sicer precej sodelujejo. Vse 3 glasbene šole smo vključene tudi v regijo dolenjskih glasbenih šol, še pač skupaj z glasbenimi šolami Dolenjske in Bele krajine. Učitelji se med seboj povezujejo, izmenjujejo izkušnje. Učenci v svoje glasbeno znanje vlagajo veliko truda, kar nagradijo tudi obiskovalci koncertov. Posebno in edinstveno vzdušje ob koncertu je nedvomno ustvaril tudi prostor Viteške dvorane. Mi na Glasbeni šoli Brežice imamo ta privilegij, da smo sosedje in to Viteško dvorano uporabljamo že zelo dolgo. Tako da nam je to še posebej dodatno v oporu, verjamem pa, da je tudi učencem iz Glasbene šole Krško in Sevnica en dodatni stimulans za igranje v takšnem akustičnem vzdušju. Na ta način nekako ne. Dajemo nekaj nazaj šolam, ki nam vedno pomagajo, kadar jih potrebujemo, pri kakšnih drugih otvoritvah, pri kakšnih drugih programih in nekako tako lepo v bistvu začnemo tudi leto. V Posavskem muzeju Brežice prav tako upajo, da bo skupni koncert posavskih glasbenih šol postal tradicija, ki bo mlade glasbenike združevala tudi v prihodnjih letih. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo pripravili v tokratnem Posavskem tedniku. Bodite z nami tudi prihodnji torek. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.